Živa, ul tuki, gledajte, Mato na Easy. Jaz tukaj razlam Mato na najbolj easy način. A ste si pogledali livestream zanč, ko sem imel Pitagorov izrek? Ja, pač, šlo mi je dober, sem pol na koncu sem malo zašel v napačne vode, pa sem pol kasneje posnel filmček, ko sem se pač popravil, ne. Tudi to si lahko gledate, če hočete. Sem pa s tem pač, ko sem se toliko časa pripravil na ta livestream Pitagorova izreka, čist pozabil na poštevanko. Prostite, sem se zmotil na poštevanko. In ne, pač ni upoštevanka za tega, ker bi bila ulpoštevanka, ne. In veliko bom danes govoril lahko bi bila upoštevanka. Ne, ampak je upoštevanka, ker upoštevamo, da če pač ista števila se števamo med seboj, jih lahko pomnožimo. In danes bomo imeli eno od najbolj easy upoštevank števila, kadarkol. In to je upoštevanka števila 5. Ja! Ok, tukaj le bomo najprej začeli s temle računom. 5 plus 5 plus 5. To bi vsi lahko izračunali za računanjama, ne? 5 plus 5 je 10, plus 5 je 15. Lahko bi pa upoštevanko števila 5. In najprej pač, da upoštevamo upoštevanko, zdaj pač malo se pomili v zvi, a najprej pogledamo pač, koliko števil imamo, ne? Torej, tukaj imamo 3 petke in to tudi bomo napisali. 3. Pol pa damo krat vmes, pač običajno se da samo pica, ampak jaz dam prav tako x, da se lahko boljš vidi. In pol pa pogledamo, kjero število je. Torej, kjero presenečenje. Število 5, a ne? Torej, 3 krat 5. In to se bomo pol kasneje vrnem k temu računu, ko bomo že šli skozi upoštevanko števila 5. Ok, tukaj le vidite, da imamo urejen miselni vzorec. In v zgornjem desnem kotu imamo vse mogočno ničlo. Potem imamo dvojici enici. Ali je pravilno dvojici enki? Dvojici. Ali je pravilno dvojici dvojki? Dvojici trojki in dvojici šterki. To pa še ni to. V spodnem levem kotu pa na vsa že omenjena števila preži vse mogočna 5. In petka in tale ničla sta zmodro označeni, ker sta skregani med sabo na smrt. Ne, ampak sta pa skregani med sabo. In a vidite to, petka je hotla vdreti na ozemlje od ničle, ampak ničla imela pa podoben načrt in je vdrla na ozemlje od petke in sta v začaranem krogu, ampak ta krog nam je podaril upoštevanko števila 5. In je zomogodil njima željima. A ne? Pač ugodil bom željem teh ničle in petke. In najprej bom vzel kredo in bom tudi napisal. Zdaj pa, najprej bom ničel ugodil, ne? Ničla, vidite, da ima puščico, ker hoče iti na strano petke in bom to tudi naredil. Kenki bom dodal ničlo. Dvojki bom dodal ničlo. Trojki bom dodal ničlo. In šterki bom dodal ničlo. Zdaj pa, še petki, vse mogočni, bom ugodil. In kenki bom pripisal petko. Dvojki, uganta kaj, pet. Trojka ji bom tudi dal 5 in šterki bom tudi dal 5. To pa še ni to. In ničla je vdrla tudi na kraljevo palačo petke. In vidite, ničlo bom še petki. Ampak petka je pa tudi vdrla na kraljevo palačo ničli. In bom tudi ničli dodal 5. In zdaj vidite to. Ta boj nam je podaril upoštevanko števila 5. In veste, kaj smo ugotovili? Te nič in 5 nista, nobena ni boljša kot druga. Obe dve sta enako vredni. Ja, ampak zdaj pa tukaj imamo upoštevanko števila 5, ne? Torej, ja, nič 5, ne, pa tako naprej. Najprej bom zdaj vzel kredo eno drugo, tukaj le. Rečemo, da bom vzel rdečo.
in bom pač pogledal, kje do število je po vrsti in bom zraven napisal to število. Torej, ta prvo je ena. In ogan takaj. Ena krat pet. Pa to gledam tudi, da upam še dva, pa tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet in še deset. Zdaj pa, preden gremo naprej, bomo nekaj pogledali. Ena krat pet je enako nič pet, kar pa je enako pet. Dva krat pet je deset. Tri krat pet je petnajst. Štiri krat pet je dvajset. Pet krat pet je petindvajset. Šest krat pet je trideset. Sedem krat pet je petintrideset. Osem krat pet je štirideset. Devet krat pet je petinštirideset. In deset krat pet je enako 50. In to imamo celotno upoštevanko števila 5. In celotno zgodovino boja med ničlo in med petko. Ok, zdaj, še prej gledam, se vrnemo k temu prvomu, pa če računamo, ko smo ga imeli, 3 krat 15. Ena krat 5 imamo tukaj, ni 5. Pač ne vemo, koliko je, je ena. En krat pet je pet. Ampak išemo trojko. Dva krat pet, tudi ni trojka. Tri krat pet pa smo našli. In to je 15. Torej, pet plus pet plus pet je enako 15. Ampak tri krat pet je pa enako 15. Ker smo upoštevanke, pravile, upoštevanke števila 5. Grem sam še na hitec očes. En krat 5 je 5, 2 krat 5 je 10, 3 krat 5 je 15, 4 krat 5 je 20, 5 krat 5 je 25, 6 krat 5 je 30, 7 krat 5 je 35, 8 krat 5 je 40, 9 krat 5 je 45 in 10 krat 5. Je 50. Ampak v glavnem, to je to. Upam, da vam je bil ta filmček všeč. Če vam je bil, ga mogoče všečkite. In mogoče se naročim tudi pa gledam Mata na Easy. Upam, da se še gledaj drugič vidimo. Lepo se imejte. Čau!